To vas bom prešala. V četrtek se napoveduje protest tudi na knjižnem sejmu. Vemo, za kakšno zgodbo gre. Gre za nastop Romana Vodeba, ki je problematičen za celo vrsto protestnikov zaradi njegovih antifeminističnih in drugih stališč. Kakšno je vaše mnenje o tem? Bi bilo treba prepovedati ta nastop, narediti kaj ali pač pustimo vse tako, kot je? Jaz imam seveda težave s tem, da se da se ukvarjamo z nekom, ki je absolutno neotesan in nekulturen v okviru tazega medija. Zdaj, en del dogodkov, ki so kurirani in seveda imajo neko programsko zasnovo zadej, en del dogodkov je pa seveda tak, da knjižni sejem enostavno odpre vrata vsem nastopujočim založbam. Tako da tukaj bi mogli to vprašanje v resnici nasloviti na založbo, ki to organizira in ki dopušča tako ekscesno obnašanje, očitno na njega celo ponosno. Pa seveda tukaj jaz ne govorim o tem, da imamo ljudje lahko različna mnenja, tudi v feminizmu se lahko krešejo mnenja. Tisto, kar jaz mislim, da je pa seveda nedopustno, je pa vulgarno izražanje mnenja o drugem spolu, kar se je v tem primeru zgodilo. Do neke mere zasenčilo zelo množično obiskano prireditev. Lejte, Vodebove knjige niso prepovedane, hvala Bogu, da je to tako in ljudje imamo pač v tem različna mnenja. Zame bi bil idealen razplet tega dogodka ta, da tistem trenutku, ko bo on imel to predstavitev, da v tej dvorani ne bo nobenega, ampak jaz sem prepričan, da sva zdaj tudi midva pripomogla k temu, da bo dvorana nekdo polna. Prav. Dogodek se je šele začel, govorim o knjižnem sejmu, ki je vedno množič. Mihec, je pa kot ti zdaj misliš, da boš mene utišal, ali kaj? Ti sva neotesana hčerko, Niko, tako ali drugače je neotesana, braniš. To, kar so men naredili v zadnjih 20 letih. In jaz bom pa zdaj krotek. Lega, ne bom krotek, ker sem bil izvan. Drugi spol, od Simone de Beauvoir, je ena nebuloza, ki je treba narediti konec. In jaz pišem opozicijo, sem jo napisal prvi spol, zato ker so ženske prvi spol. Simone de Beauvoir je bila mizogina lezbika. Črtela je ženske, ženstvene ženske. In jaz to lepo, kulturno, konsistentno kot elaborat pišem v svoji knjigi. In ti, tvoja hčerka in LGBT feministke pa hočejo meni gobec zavezati. Ne, ne dam se. Danes četrtek je. Ne? Ob 15. v Cankarjevem domu. Prite pa me podprite. Ker če bo treba, me bo policija branila. Ker tele LGBT-ovci z Domnom Savičem na čelu me ne bojo ustavili. Amen.